imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Očeta in občestvo Svetega Duha z vami vsemi. Na današnjo nedeljo, misijonsko nedeljo, smo dodali zraven spomin, odnosno stoletnico rojstva našega misionarja Ernesta Saksida. Ni več 100, ker pač so bili časi bolezni in so leta tekla. Dodali smo zato, da se spomnimo na njegovo veliko delo, na njegovo veliko prizadevanje. V ta namen smo tudi izdali majhno publikacijo, ki ste jo prejeli v tem tednu. No in to publikacijo nam je pomagala izdati Mestna občina Nova Gorica, za kar se gospodu županu, ki je danes med nami, zahvaljujem. Gospod Ernest je v svojem življenju pomagal čez 30.000 otrokom, da so zlezli iz socialnih problemov južnoameriške favele v neko normalno življenje. Gospod Ernest je s svojim delom bil eden prvih, ki se je po, bom rekel, tudi revolucijah evropskih 51. leta začel ukvarjati s to strašno socialnimi problemi. V favelah so živeli ljudje, ki preprosto niso imeli nič. Ne v smislu materialnem, ne v smislu moralnem, izobraževalnem in tako naprej. Preprosto ljudje, ki niso imeli nič, razen revščino in lakoto. Gospod Ernest je s tem projektom začel v skladu z Don Boskovimi sanjami, z veliko predanostjo in veliko ljubeznijo. Njegovi uspehi so bili veliki in tudi država Brazilija, moram reči, da mu je kar pomagala, pa tudi druge države so mu pomagale. Sam pa se je obrnil na pomoč evropske vdove. Pri maši se zahvaljujem tudi, bomo se spomnili tudi 70-letnice smrti našega dolgoletnega organista Joška, se pravi očeta gospoda Ernesta, ki je 70 let dan za dnem igral na zgornjem koru in se zato spominom, s pevskim spominom, spominjamo tudi tega konec koncev velikega človeka. Po maši in po blagoslovu bomo pa imeli še kratek program. Prebrali bomo pismo misionarja Grma, ki je bil predviden, da bo gospoda Ernesta nasledil, vendar se to ni zgodilo. In kratek film, ki ga je v par minutah, ker film še ni v celoti nastal, posnel novinar Možina pred leti, mogoče pol leta pred smrtjo gospoda Ernesta. Hvala. Spoštovani sobratje duhovniki in vsi, ki smo prišli počastiti ta spomin, torej na začetku tudi sami pogledamo naše srce, kar je nedostajalo Božji lepoti, priznajmo in obžalujmo. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, v besedah in dejanju, bom dobrega opustil, slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim Sveto Devico Marijo, angele in svetnike in tudi vas prosite zame Boga, nebeškega Očeta.
Usmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Slava Bogu na višavah in na zemlji mir ljudem, ki so blage volje. Hvalimo te, slavimo te, molimo te, poveličujemo te, zahvaljujemo se ti zaradi tvoje velike slave. Gospod Bog, nebeški kralj, Bog Oče vsemogočni, Gospod edinorojenji Sin, Jezus Kristus, Gospod Bog, jagnje Božje, Sin očetov, ti odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Ti odjemlješ grehe sveta, sprejmi našo prošnjo. Ti sediš na desnici očetovi, usmili se nas. Zakaj edino ti si sveti, edino ti Gospod, edino ti najvišji, Jezus Kristus, Svetim Duhom, v slavi Boga Očeta. Molimo, vsemogočni Bog, ti hočeš, da bi se vsi ljudje zveličali in spoznali popolno resnico. Poglej na svojo veliko žetev in nam v svoji dobroti pošli dovolj delavcev, da vse stvarstvo spozna veselo oznanilo. Tvoje ljudstvo, ki ga zbira beseda življenja in ga krepijo sveti zakramenti, naj hodi po poti odrešenja in ljubezni. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem Sinu, ki s teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Berilo iz Sirahove knjige. Gospod je sodnik, ki ne gleda na slavo osebe in ne bo pristranski v škodo reveža, marveč ga bo uslišal, če se mu bo zgodila krivica. Nikoli ne bo prezrl prošnje sirote, ne vdove, ki toči in toči solze. Kdor vdano služi Gospodu in mu je po volji, tega bo sprejel in njegova prošnja bo segla do oblakov. Oblake predre molitev siromaka, ne bo se potolažil, dokler ne pride blizu, ne bo odnehal, dokler se ne bo nanj ozrl najvišji, dokler ne bo pravičnim sodil in razsodil. To je Božja beseda. Pašniki, ki daje ležišča.
Berilo iz drugega pisma apostola Pavla Timoteju. Dragi Timotej, jaz se že darujem in prišel je čas mojega odhoda. Dober boj sem izbojeval, tek dokončal, vero ohranil. Odslej je zame pripravljen venec pravičnosti, ki mi ga bo tisti dan dal Gospod, pravični sodnik. Pa ne le meni, marveč vsem, ki z ljubeznijo pričakujejo njegov prihod. Ko sem se prvič zagovarjal, mi ni nihče stal ob strani. Vsi so me zapustili. Naj se jim to ne šteje v zlo. K meni pa je stopil Gospod in mi dal moč, da sem oznanjevanje dopolnil in da so ga slišali vsi pogani. Rešil me je iz levjega žrela. Gospod me bo osvobodil vsakega zlega dejanja in rešil v svoje nebeško kraljestvo. Njemu slava na veke vekov. Amen. Poslušali smo Božjo besedo. Bog je v Kristusu spravil svet s seboj, nam pa je zaupal besedo sprave. Gospod z vami. Iz svetega evangelija po Luku. Tisti čas je Jezus nekaterim, ki so bili prepričani, da so pravični in so zaničevali druge, povedal tole priliko. Dva človeka sta šla v tempelj molit. Eden je bil farizej, drugi cestninar. Farizej se je postavil in pri sebi molil takole. Bog, zahvaljujem se ti, da nisem kakor drugi ljudje, grabežljivci, krivičniki, prešuštniki ali tudi kakor ta cestninar. Postim se 2-krat na teden in 10% dajem od vsega, kar dobim. Cestninar pa je stal daleč proč in še oči ni hotel dvigniti proti nebu, ampak se je tolkel po prsih in govoril: Bog, bodi milostljiv meni grešniku. Povem vam, ta je šel opravičen domov, oni pa ne. Kajti vsak, kdor se povišuje, bo ponižan, in kdor se ponižuje, bo povišan. To je Kristusov evangelij. Lepo pozdravljeni. Vesel sem, da sem spet med vami in se gospodu župniku zahvaljujem, da sem lahko pri tej slovesnosti spominu na vašega velikana sodelujem z nekaj besedami. Vas vabim, da v misli preletimo zemeljsko oblo na vse strani. Jaz, ko sem tako preletel, sem videl, kdo so tisti ljudje, ki so na tem planetu najbolj ubogi. Kdo so? Nepregledne množice so, milijonske množice, veste? Milijonske množice. Njihova domovina, ali pa rajše rečemo kar mačeha, je pravzaprav povsod.
to so otroci. Otroci. Povsod ali pa skoraj povsod po svetu žrtvovani zaradi neke miselnosti odraslih, ki si otroke podredijo kot sredstvo za njihovo zadovoljstvo. Veste, da naštejemo nekaj iz teh, lahko boste dodali druge. Kdo so ti otroci? Otroci sužnji, otroci tržno blago, otroci delovna sila, otroci vojaki, otroci zlorabljani, otroci žrtve pedofilije, otroci porinjeni v bedo ceste in revnih predmestij, otroci splavljeni, najbolj bedni med bednimi, predmet odmetavanja, kakor to imenuje papež Frančišek. Pa danes slišimo veliko o hišnih ljubljenčkih, ne? Jaz bi pričakoval, da je tukaj gre za otroke, da pa ne. A ne, da ne. Hišni ljubljenčki, to je nekaj drugega, a ne? Hišni ljubljenčki so štirinožci, ki so mnogo kje zavzeli prostor naših otrok. Prvo mesto v naših odnosih. Zavzeli so središčno mesto v naši simpatiji, v naši skrbi. Ejte, to so ljubljenčki, ki jih lobkujemo. To sem zapisal prej, preden se dobil današnjo družino, boste lahko prebrali, tam Jožef Štefan in Teološka fakulteta sodelujeta pri raziskavi, kako je z rodnostjo v Sloveniji. Pa samo eno misel preberem, veste, ki se nanaša na tole. Človeštvo gane novica, da izginjajo živalske vrste na našem planetu, ker je prijetno pestovati kužka v naročju. Zatiska pa si oči ob dejstvo demografske zime, ki človeštvo vodi v smrt, ker se je za družino in otroke treba marsičemu, zdaj pa grda beseda na koncu povem, odpovedati. Ampak ta odpoved vemo, da prenaša tudi veliko sreče in zadovoljstva. Ja, glejte, in to v našem svetu, na začetku 3. tisočletja, ko se ponašamo z civilizacijo, s kulturo, pa ne samo s tem, kristjani, s krščanstvom se ponašamo. Kakorkoli smo že prepričani, končno je tako, da je merilo naše človečnosti, našega humanizma, je otrok. Otrok je merilo. To se kaže na vseh kontih in krajih. In mislim, da bi Nobelovo nagrado morali kar leto za letom, ne samo enkrat, dobiti tisti ljudje, ki se zavzemajo za otroka. Ker s tem, ki se zavzemajo za otroka, se zavzemajo tudi za prihodnost človeštva. Večina nas, ki smo na najbolj kulturnem razpitem območju, izumiramo. Ti nimajo prihodnosti. Narod, ki izumira, nima prihodnosti. Prihodnost pa so otroci. Leto za letom bi morali ti, ki niso rešitelji samo posameznih otrok, ampak so rešitelji človeštva. Rešitelji človeštva. Veste, in zdaj tu pridemo na to, kar je danes že v spredju. Eden je teh, ki bi moral dobiti Nobelovo nagrado, ki je uspel na svojo ustanovo in v svoje življenje vpisati geslo, parolo, vzeto sicer iz Evangelija, ki je napravi za svojo.
pustite otroke k meni. Nekdo, ki se jih ne otepa, ampak jih rešuje. To dobro veste, bilo je to v Korumba, v Braziliji, na meji z Bolivijo. Na koncu sveta tisti, ki so bogati in imajo vsega. Imenoval je Don Bosco v deško mesto in pomislite, s ponosom je imenoval tudi to slovensko deško mesto. In to je bil naš človek, vaš, z Dornberga doma. Svetel primer za celotno človeštvo, kje je rešitev. In ravno pred 61 leti, 1961, je v Korumba ustanovil deško mesto. Jaz mislim, da bi ob tem imenu nismo zadali, ampak ob tem imenu bi tukaj v Dornbergu morali kar vedno zaploskati. Hvala lepa. Veste, Saksida je bil resničen prerok. Kdo je prerok? Ta, ki danes upa živeti to, kar bo za druge šele prihodnost. In to nam je pokazal. Napoveduje čase, napoveduje rešitev. Zato, da moramo rešiti otroke. Sveti papež Janez Pavel II, včeraj je bil njegov spominjal, njegov god, je rekel pomenljive besede. S preroki se ne smemo šaliti, ker imajo tako pomembno sporočilo. Tlakujejo pot v nov svet, v resničnost, ki jo mi drugi navadni smrtniki moramo šele uresničiti. No in zdaj samo kratko menimo, ker to poznate, preobrat v Saksidovem ali Ernestovem življenju, kakor hočete. To je značilno zanj in za nas, kaj se lahko zgodi. Kdaj se je zgodil ta preobrat v njegovem življenju? V Korumba, kamor je prišel 50. leta, je bival tako malo gor na hribčku, v imenitnem predelu mesta, v čudovitem salžanskem zavodu, bogoslovju, Gospod med gospodi. Vredo, ne dali? Ampak ga je angel prijel, tako kot preroka, nekega dne in ga je povedal tja doli, kamor Gospodje niso hodili. V svet bede, revščine, kriminala, mamil, blata, barak, nagnusnosti, umaženije. In sedaj prerok spregovori to, kar je bil poklican. Tukaj bom jaz živel, ne več gor. Dobro odločitev, ne? Kdo si upa? In začne delo s prvo barako, revnih med revnimi. Nič več Gospod. Kot so rekli za tiste, ki so prej, Gospod je prišel pogledat, kako živimo, zdaj se povrne nazaj, vesna, ne. On je tam ostal, z njimi živel, z njimi delal. In kar je še zelo pomembno, v začetku kar precej let je bilo njegovo delo na robu, da ga izključijo iz salezjanske družbe in iz družbe sploh. Kar precej let ni bil priznan, ni dobil nobenega pomočnika od one zgoraj, niti od države. Dolgo časa je potreboval, da si je vzgojil sodelavce, lajke, prijatelje, ki so z njim živeli, delali. Da so potem tako salezjanska družba, kakor civilna družba sprejeli njegovo delo in videli tukaj možnost rešitve. Recimo samo v Braziliji računajo, da je na 200-210 milijonov prebivalcev. Kdo pa naj prešteje?
gotovo več kot 30 milijonov takih otrok, kar sem prej naštel. 30 milijonov. Samo v Braziliji. Ampak zdaj gledajte, da povežem nekoliko širše tudi za nas. Zanimivo je, da so tistega leta, 1935. leta, odšli v misijone 3 salezijanci, ki so zaznamovali svet širše. Danes je misijonska nedelja. Bil je to Andrej Majcen, ki je že bil duhovnik in pa prej učitelj, star 31 let. Potem je bil to salezijanec laik Joško Kramar, še ne star 17 let. Zeleni najstnik, ne da ja? Zeleni najstnik. In pa Ernesto Saksida, ki je pa bil še nekaj mesecev mlajši, ki je bil rojen oktobra, 19. pa 15. Računajte, koliko bo to, ne? In vsi ti trije, vsako svoj svet, eden, prvi Majcen, Kitajska, Vietnam, drugi Kramar, Indija, Burma, sedaj Mjanmar, Filipini, Papua Nova Gvineja. Ernest Saksida, celo življenje samo v Braziliji. Veste, kakšna trilogija, trilogija, življenje primernih 3 bi bila to, pa se nihče ne najde, ki bi to napisal. Kaj šele film, da bi posneli, veste, kaj bi nas to nagovorilo? To bi bilo nekaj. Ampak vse je gnala samo iz tega podatka, boste videli naprej, čisto preprosta evangeljska ljubezen pridobiti druge narode za veselo znanilo in pomagati ljudem najrazličnejših potrebah. Ljubite vse narode kot svoje brate. Samo ti 3 omenjeni so skupaj bili v misijonskih letih 189 let. Veste, koliko to znese poprečno? 63 let poprečno za vsakega. Poprečno 63 let. Torej Saksida 78, Kramar 67 in pa Majcen 44. Za 63 poprečnih let garanja nobeden teh ni dobil pokojnine. In so bili veseli, da je niso. Majcen sem to večkrat slišal. Nisem delal za denar in za to, da bi v starosti udobno živel. Veste, kaj to pomeni? 63 let garanja. Zdaj, če pa samo vprašajmo kratko, ali tega, kar so ti mladeniči, najstniki, ne 17 let stari, razen Majcna, zmogli in vztrajali vse življenje. A smo kaj česa takega zmožni danes? Odrasli, mladi? Smo? Spominjamo se teh prav zato, da bi se v nas prebudilo nekaj tega. In zato so zdaj preroki, ki nam govorijo, kje so resnični problemi sveta, ki jih je treba reševati, ki jih nažalost danes, kot sem prej omenil, ne rešujemo. In včasih se zgodi to, kar se dogaja tudi danes, kar se je Jezusu zgodilo, da prerok ni brez časti v svojem kraju. Upam, da vam je ta vaš prerok Saksida v ponos in da ste nanj sila ponosni. Da ne ostane neznanec, ki je vendar svetovno merilo zelo velika legenda. Prava legenda, veste? Majčken sedaj tele besede, pa ne da vam pamet solijo, prostite, ker to vi sami bolje veste. Dornberg, takrat tisti časi, 19. leta, je rodil velikega Saksida, ne? Velikana. Saksida pa je storil, da je Dornberg postal velik, poznan, znamenit. Njegovo življenje samo je najbolj veličasten spomenik.
Nekaj drobcev imate zapisanega tudi v knjigi Pustite otroke k meni. Glejte zdaj zgodovinski spomin in spominjati se Saksida sodi že k zgodovinskemu spominu. To je hrbtenica naroda, ki nas lahko drži po konci. Ponos, da nečemu pripadamo, da nekaj zmoremo, da smo nekaj naredili. Zgodovinski spomin, da lahko stanemo in obstanemo. Stanemo in obstanemo. In zato bi bilo, mislim, da zelo prav, če bi temu velikanu v Dornbergu postavili spomenik. Neko obeležje, ki nam bo svetilnik, kadarkoli bom šel mimo, bo zasvetila luč, človek zaustavi se in glej, kaj si zmožen narediti, kaj si zmožen narediti. Vsak pogled na spomenik nam bo sporočal, da je otrok življenje in prihodnost naroda in sveta. Otrok. S tem stavkom zaključim, ker smo v Sloveniji praznovali oktobra 19. leta 100-letnico njegovega rojstva in ravno v oktobrskih številki misijonskih obzorij sem napisal to isto, ne? Pravljica ali resničnost naslov, je eno in drugo in tam sklenem in tudi to razmišljanje sklenem s tem stavkom. Imamo v mislih pustite otroke k meni, ne? Je kdo, ki tega ne ve več na pamet? Ni vas, ne da ne? Tako sklenem. Tako misionar Saksida danes več ne govori pustite otroke k meni. Kje je umrl? Pač pa nam odraslim v Sloveniji. Pridite, dragi kristjani, nadaljujte moje delo med najbolj ubogimi, ki so še vedno ljubezen mojega srca. Otrok naj postane ljubezen našega srca, kakor je bil ljubezen srca našega dragega Saksida. Verujem, v teh slovesnih prošnjah na misijonsko nedeljo ne molimo, bratje in sestre, samo zase, za svoje osebne zadeve, temveč prosimo Gospoda tudi za potrebe ljudi v oddaljenih krajih, otrok, misionarjev, ki delujejo za pomoč vsakemu, ki potrebuje Božje milosti in pomoči. Za papeža, škofe in duhovnike, naj svojim delom in molitvijo prinašajo Kristusa vsemu svetu. Prosimo te, usliši nas. Za ljudi na vodilnih mestih, da ne bi bili zagledani vase,
ampak bi spoštovali mnenje drugih. Prosimo te, usliši nas. Za trpeče in bolne naj jih podpira Sveti Duh in jim daje razumeti smisel njihovega trpljenja. Prosimo te, usliši nas. Za nas vse, da bi naša molitev ne bila samohvala, ampak ponižna prošnja za Božjo milost in odpuščanje. Prosimo te, usliši nas. Za naše brate in sestre, ki so dokončali tek zemeljskega življenja, naj v nebesih prejmejo venec pravičnosti. Prosimo te, usliši nas. In še posebnem namenu. Gospod Jezus Kristus, v Tvojem imenu smo zbrani in zaupamo v Tvoje obljube, da nas boš vedno uslišal. Poglej na nas in nam pomagaj, da bomo v naši deželi in druge po svetu živeli v miru in prinašali veselo oznanilo in živeli iz Tebe, iz Tvoje volje, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Molite, bratje in sestre, da Bog Vsemogočni Oče sprejme našo skupno daritev. Dobri Oče, poglej na svojega Sina, ki je sam sebe daroval za odrešenje vseh ljudi. V njem naj bo slavljeno Tvoje ime med vsemi narodi od sončnega vzhoda do zahoda in Tvojemu veličastvu naj se povsod opravlja daritev Kristusa, Tvojega Sina, ki s Teboj živi in kraljuje vekomaj. Gospod z vami. Kvišku srca. Zahvalimo se Gospodu našemu Bogu. Res se spodobi in je pravično, primerno zveličavno, da se Ti zahvaljujemo, Sveti Oče, vsemogočni večni Bog po Jezusu Kristusu. Iz usmiljenja do človeške bede se je hotel roditi iz device Marije. S trpljenjem na križu nas je rešil večne smrti in nam svojim ustajenjem od mrtvih podaril večno življenje. Zato z angeli, nad angeli in vsemi nebeškimi zbori pojemo hvalnico Tvojemu veličastvu in nenehno vzklikamo.
Resnično si svet, Gospod naš Bog, vir vse svetosti. Zato te zbrani na prvi dan v tednu, ko je Kristus ostal od mrtvih, prosimo. Posveti po svojem duhu te darove, da nam postanejo telo in kri našega Gospoda Jezusa Kristusa. Ko je šel prostovoljno v trpljenje, je vzel kruh, se zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel: Vzemite in jejte od tega vsi. To je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel: Vzemite in pite iz njega vsi, to je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost vere. Sveti Oče, spominjamo se Kristusove smrti in vstajenja, darujemo ti kruh življenja in kelih zveličanja. Zahvaljujemo se ti, da smemo biti tu pred teboj in ti služiti. In ponižno prosimo, naj nas Sveti Duh po prejemu Kristusovega telesa in njegove krvi združi, da bomo vsi eno. Spomni se, Gospod, svoje cerkve razširjene po vsem svetu. Popolnje v ljubezni skupaj z našim papežem Frančiškom, našim škofom Jurijem in vsemi, ki služijo oltarju. Spomni se tudi naših bratov in sester, ki so zaspali v upanju na vstajenje, in vseh ljudi, ki so umrli v tvoji milosti, in jim daj, da bodo gledali tvoje obličje. Prosimo te, usmili se nas vseh, da bomo v večnem življenju skupaj z Božjo Materjo Devico Marijo, z apostoli in vsemi svetimi, ki so živeli v tvoji ljubezni, in te bomo hvalili in slavili po tvojem Sinu Jezusu Kristusu. Po Kristusu, s Kristusom in v Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, v občinstvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse veke vekov. Oče, pridi tvoje kraljestvo, ljubezni, usmiljenja, miru, pravice za otroke, uboge, zapostavljanje in tudi resnice, ki jo vsi iščemo. Vse se maje, bi rekli danes, negotovo, strah nas objema, grozi za naš mir, za naše udobje, bi rekel. Je šel Ernesto po svetu, je imel svoj načrt, kaj bom delal, oznanjal Božje ime in odprl kraljestvo za tiste, ki so bili ta zadnji, odrinjeni, tako kot Jezus naroča, pustite otroke meni. In v tem je uresničil evangeljsko povabilo, v katerem molimo naši prvi molitvi Očeta, naj pride Božje kraljestvo in dostojanstvo, ljubezni, pravice in resnice do vsakega človeka, do vsakega otroka tega planeta. V tem smislu tudi molimo skupaj. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo,
zgodi se tvoja volja, kakor nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne vpelji nas v skušnjavo, temveč reši nas. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh, usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni veselega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika Jezusa Kristusa. Gospod Jezus Kristus, apostolom si rekel, mir vam zapustim in svoj mir vam dam. Ne glej na naše grehe, ampak na vero svojega ljudstva. Utrdi nas v miru, vodi nas po polni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospodov mir bodi vedno z vami. Če se spomnimo Evangelija, 2 človeka sta prišla v tempelj molit. Farizej, ki je obsojal, sodil, kdo je boljši, in se je hvalil. In Jezus pravi, ni šel opravičen na svoj dom. Drugi je cestninar, ne obsoja, ne hvali, ampak se samo trka po prsih in prosi usmiljenja. In Jezus pravi, ta je šel opravičen na svoj dom. Tudi mi bodimo tisti kot cestninar in napram Bogu in napram bratom in sestram okrog sebe. Prosimo ga, da bi bil z nami, da bi nas vodil in varoval. Tudi mi izrazimo drug drugemu spoštovanje in mir. Glejte, to je jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da priješ k meni, blagor povabljenim na jagnje tovo gostijo. Čistejše kot zlato.
Molimo. Gospod naš Bog, poživil si nas darom našega odrešenja. Zahvaljujemo se ti in te prosimo, naj se z njegovo pomočjo vedno bolj širi prava vira po Kristusu našem Gospodu. Kratka oznanila. Srečanje za starše 3. razreda v ponedeljek po maši, za katehistine v četrtek po maši, za animatorje v soboto ob 5. za animatorje birmanskih skupin v soboto po maši. Karitas nas v oznanilih vabi k podpori ob daru za svečko. Ko več preberete v oznanilih. V petek pripravlja mašo 6. razred, strežniki uro in pred mašo v petek. Vabim tudi na svetopisemske urice o prazniku vseh svetih, ki bodo v sredo 26. ob 17. uri. Gre pa za letnike, rojene, otroke 2017-2018. Za konec bi se v imenu župnije, tudi v mojem imenu, osebno zahvalil bratom duhovnikom, salezijancem, ki so prišli iz Maribora z 2 urami vožnje, da so lahko podelili z nami to pričevanje v bistvu. Pričevanje. In verjamem, da Bog kliče tudi v naši sredi, katere med njihovo družbo. Tudi gospodu županu, ki bo, upam, med nami še na zaključku. Spremlja Božji blagoslov, Gospod z vami. Blagoslovi vas vsemogočni Bog Oče in Sin in Sveti Duh. Sedaj po maši, takoj bo kratka predstavitev in povabljeni, da kar ostanemo, tisti, ki imate še 15-20 minut časa. Pas
No, nekaj bi še dodali k tej sveti maši, hvala gospodom za sveto mašo, še dva pravzaprav inserta, da se malo tudi predstavljamo gospoda Ernestota. Najprej bi prosil Tjašo, da prebere pismo, ki ga je napisal gospod misionar Grm, ki je bil predviden, da nekako nadomesti gospoda Ernestota v Braziliji, vendar se to pač ni zgodilo. Prosim. Spoštovani vsi, ki ste kot avtoritete prisotni strani cerkve in strani države, za katero si je pater Ernesto Saksida toliko prizadeval in ki mu je vedno bila pri srcu, spoštovani sorodniki in domači, patra Ernesta, spoštovani vsi Dobržani, vsi ljudje, ki dobro nosite v srcih, topel afriški pozdrav na Primorsko, še posebej na Goriško. Rad bi vas vprašal, ali vas kaj zebe. Ne mi zavidati. Pri nas se poslavljamo čudovite pomladi in začenjamo polno korilno sezono. Kljub temu, da se pravo poletje začenja šele sredi novembra ali na začetku decembra, ko se ponavadi začne deževna doba, ko dežuje vsak dan. Pravzaprav je podnebje precej podobno kakor v Braziliji. Skoraj fotokopija Mato Grossa, natančneje Korumba. 3 leta pa Natala da človeku misliti. Skoraj natanko 22 let mineva od prve poti v misijone. Čeprav sem prav na kratko že poprej spoznal patra Ernesta, ki se mi je nasproti pripeljal s Porschejem kot kakšen 80-letni frajer. Potem pa te še prosi, sredi Poljanske ulice v Ljubljani, da parkiraj nekam ta avto, da ne bo v napoto. Ironije ni konec. Avto je last Garibaldija iz Trenta, ki je čudovit človek, čebelar, spreobrnjenc in velik dobrotnik misijonov. Nisem prepričan, ali je tudi gasilec, je pa vsekakor velika faca. Po pripravi sem se silno veselil možnosti, ki se je nenadoma odprla, misijon v Braziliji. Takrat še nisem vedel, da je tudi Brazilija misijonska dežela. Ja, pa je. Poznal pa sem in vedel tudi, da je na jugu Amerike, da ne bo pomota. Pot do tja je lahka. Avion od Brnika do São Paula, od tam pa do Korumba. Še najbolj komplicirano je iz letališča priti na misijon, taksi te obere. Čeprav je le minuta vožnje, če se le da, sploh če si zelenec in se to vidi na 3 kilometre. Pred vhodom me je skoraj zadela kap. Grozno je izgledal. Umazan bel zid, modre strehe in modre rešetke, ki asocirajo na zapor. Ko vstopiš, je še huje. Majhno dvorišče, vse okrog umazano belo zidovje. Ni sicer popackano s krvjo, zgleda pa groznjo. Vsa okna zarešetkana, še tista na hišici varnostnika, ki te sprejme, popiše in odpelje, ko poveš, da si prišel k patru Ernestu. No, tam je že boljša slika. Velikansko dvorišče z igriščem, vse okoli pa otroški vrvež. Šola, osnovna in srednja, nasproti socialni del misijona in zdravstvo. Na tem delu je imel svoje mesto pater Ernest. Potem, ko se malo načakaš, ker so drugi pred tabo, si pri padretu sprejet na hitro. O, a si že prišel? No, pojdi kaj pojest, naj ti dajo eno sobo, potem pa pojdi hitro, boš šel na obiske. Salezijanci so imeli takrat svojo rezidenco še nad šolsko upravo. Prvi vtisi so takšni. Namesto kosila sem hitel na obiske družin, prostovoljci iz Španije, odgovoren za obiske in moja malenkost. Obiskali naj bi 3 ali 4 področja in se popoldne vrnili domov. Že na prvem delu smo morali pustiti našega hrošča na nekem hribu, kjer smo se potem spustili do hiš. Otrok je bilo povsod kot listja. Prostovoljci so jih počastili z bomboni, ti pa so se nam zahvalili tako, da so nam iz avta pokradli vse bombone in nam predrli gumo, da jih ne bi nadlegovali. Super, kaj? No, vsaj pri menjavi gume sem se počutil koristen, saj sem bil pri teh opravilih vedno zelo praktičen. Prvi tedni so minili v znamenju učenja jezika in v druženju na oratoriju z otroki, ki so najboljši učitelji tujih jezikov, pa še zelo potrpežljivi so.
Z jezikom ni bilo težav, prav tako z odnosi. Le delo sem si vedno sproti moral iskati sam, pa sploh nisem imel težav. Padre je bil kar zadovoljen, tako da sem si hitro pridobil polno zaupanje. Kolikor sem ga lahko videval in spoznaval, se mi je zdel že pošteno star in dobro zgaran, vsak dan bolj. Nenehno je imel težave s srcem, zelo huda aritmija in povišan krvni tlak. Kadar je bila kriza, sem bil zadolžen za osebno spremljanje. Takrat je bil čas za pogovor, umirjen, brez posebne treme, ponavadi pa o Bogu, o domovini, o delu. Vedno mi je govoril, da moram počivati, sam pa tega nikoli ni upošteval. Že prvi mesec sem tudi jaz poznal križ. Strgal sem si Ahilovo tetivo na desni nogi pri nogometu. Kaj boš sedaj, greš domov? Ne. Če sem tukaj na željo Boga, potem ta že ve, kakšne načrte ima z mano. Po operaciji sva se s Padrotom še bolj zbližala. Vsak dan me je obiskal, ko sem moral počivati. Od zgoraj sem ga lahko opazoval, ko se je spustil iz prostorov skupnosti skozi dvorišče do pisarne. Po poti so ga otroci prosili za bogoslov, ki jim ga nikoli ni odrekel. Neskončne vrste revežev, bolnih, pa tistih obloženih s težavami vseh vrst, so ga čakale pred pisarno, kjer jih je pričakal enega po enega, se z njimi osebno pogovoril, pristal na izpolnjevanje prošenj, formularjev in jim na koncu izdajal takšno ali drugačno pomoč. Marsi česa oddaleč ne razumeš. Botrstvo, mesečne pakete pomoči, nakup zdravil, nakup šolskih potrebščin ali gradbenega materijala, pa obiski na domovih, vse se zdi tako komplicirano, vendar je zelo preprosto. Imenuje se ljubezen do bližnjega, ki presega vse meje in je tako velika, da se ti zvrti v glavi. Videl sem tudi, da je tudi drugače zaljubljen. Zaljubljen v Kristusa, pa v glasbo in v brazilsko futbol reprezentanco. Čeprav ni bil župnik in je bil že star, je rad meševal, vedno zbran in vesel, tudi ko smo bili pri maši za božični večer samo trije, Padre, jaz in še ena ženička na podružnici svetega Petra v Bajru Sarvečerja, po naše bi se reklo pivnica. Spoznal pa ga nisem samo kot dobrotnika, bil je sinonim Korumba. Vsi so ga poznali in vsi so ga cenili, tudi tisti, ki so ga znali kritizirati. Saj veste, da lahko kritiziraš samo ljudi, ki delajo. Če veliko delajo, naredijo tudi veliko napak. In Padre je veliko delal. Znal je biti zelo prijeten, zdravega humorja in preudaren pri nasvetih. Bil je vedno zelo odkrit in morda preveč zaupljiv. Veliko ljudi ga je znalo tudi izkoristiti, kar se meni osebno ni dopadlo. Dalo pa mi je misliti, kako da se tako inteligenten človek pusti na limnance. Za vsako nujno stvar je imel navado prositi 4 ali 5 ljudi hkrati, ki so se potem jezili drug na drugega, kdo jo bo opravil, vendar je vedno dosegel, da je bila stvar opravljena. To je trik, ki ga dan danes tudi sam uporabljam, kadar hočem, da je kakšna stvar narejena zanesljivo, hitro in v redu. Nikoli ni bil skop, kadar je šlo za otroke. Pravzaprav nikoli ni bil skop do drugih, samo do sebe. Ko sem po 3 letih odhajal in samo takrat mi je še rekel, veš, tebe Bog hoče za mojega naslednika. Takrat sem v to močno dvomil. Danes bi se upal trditi, da je bila prerokba. Vesel sem, da sem bil vsaj trenutek deležen njegovih sanj in pomagal pri uresničevanju tistega, kar je zapisano v zgodovino, kot Don Boskovo deško mesto, Cidade Don Bosco Korumba. Po prihodu domov sva si vsaj nekajkrat izmenjala pisma informativno. Potem je bilo sanj konec. Šele po 1 letu sem začel razmišljati o poti naprej. Skupaj sva se veselila, ko sem stopil kot kandidat za salezijanca, pa za obljubah, potem sem izgubil stik. Ko sem bil po posvečenju na prvi pastorali na Trsteniku na Gorenjskem, malo pred nadaljevanjem misijonov, je prišla novica o smrti patra Ernesta. Novico so mi sporočili iz inšpektorije, iz Korumbe in Italije, gospa Laura. Napolnil me je občutek, ki ga ne morem opisati drugače, kakor topel spomin. Tako je, ko imaš nekoga rad. Z babico je bilo enako, pa z dedkom, pa s kopico dragih, ki so se poslavljali. Nikoli do danes nisem imel priložnosti, da obiščem Korumba, čeprav bi silno rad.
Velikokrat pa sem na obisku pri patru Ernestu v duhu in v molitvi, tudi danes sem z njim in z vami vsemi. Pa lep pozdrav vsem iz Moatize, Mozambik, kjer sem pravkar deležen izpolnitve delčka sanj, ki jih je sanjal pater Ernest Saksida in pred njim sveti Janez Bosko. Upam, da bom lahko koristen, kamorkoli me pošilja dobri Bog. Upam, da bom zmogel biti neutrudno vdan, kakor je bil padre. Bog vas živi, pa lep pozdrav vsem. Tone Grm. Ne bom pokvaril tega lepega filma, ki je realen, tudi to pismo je realno. S Tonetom smo bila, bi rekel, drug za drugem naslednika gospoda Saksida, ampak v tistih sanjah gotovo. Zrasla smo oba v njem, jaz tudi, ker sem pač pol Dromberškovc, ko pravite. In za to pismo gospoda Grma, ja, Toneta, našega sobrata v Mozambiku, zadnji monsun Ana mu je podaril ene most in mora 60 kilometrov napraviti, da lahko pride do 2 misijonov. Torej, si lahko predstavljate, in ko je to slišal en dober možakar iz Gornje doline, je rekel mu, gospod, ma nekaj moramo napraviti za tega fanta, dejte, a mu lahko kupimo en dober avto, Land Cruiser, tale Toyota, ki ga bo gotovo rabil. Jaz sem rekel, seveda, ne? In prav teden, pravim, Gornja dolina je to vozilo plačala za Toneta Grma, ki nas je nagovoril. Takole, druga plat, ki bomo mi storili, ki imamo tudi mi kakšno domačo nalogo, ne? Mi smo pa Goriška, rečemo, ne? In Doromirk spada spodnji del, dober je. Jaz predlagam čisto enostavno, ne? Imamo 2 kolodvora, ne? Železniška v Dromberju, ne? Ki bi bili privilegirani, ki bi je hrabli, ne? Ama tista lijepa ulica dol, v tisti ulici je bil rojen gospod Ernesto Saksida, pa ni to predžupanska volilna propaganda, kakorkoli. Lahko se pa tu zgodi, ne, da bi to ulico, kolodvorsko, ki nema nič več kolodvora, je postal biznis, kakorkoli, preimenovali v ulico Ernesta Saksida. No, mislim, da smo tudi določene izzive slišali in ker je med nami gospod župan in tako kot je rekel Danilo, se pripravljajo tudi volitve, je prav, da mu damo besedo in bomo videli, kaj bo na ta predlog gospoda Danila rekel. Prosim. Najprej lep pozdrav, hvala za besedo. Rajko, vesel sem, da sva dočakala ta današnji dan in to posvetitev sovaščanu Ernestu Saksidi. Lepo pozdravljeni tudi gostje, duhovniki iz Štajerske in dobrodošli v naši občini, na naši Goriški. Pravzaprav sem dobil danes domačo nalogo. Poimenovanje ulic je procedura, ki mora iti tudi skozi mestni svet. Ne vem, kako se danes ta ulica imenuje, ker ne vem točno, kako? Kolodvorska. No, to bo nekoliko lažje. Ja, se veste, ne, kako ste mi imeni. Tako da jaz bom vložil to v proceduro, ne glede na to, ali bom izvoljen ali ne, ker to lahko vloži vsakdo, bom pa prišel k vam po podporo, se pravi krajevna skupnost, morda župnija, ga ne vidim, je že šel. Skratka, čim več podpore ima ta predlog, tem več možnosti ima, da je sprejet.
glede na to, kaj simbolizira Ernest Saksida in da je to pomembno za te naše kraje, kajti danes smo veliko slišali o 3 močnih vrednotah. To so solidarnost, to je povezana skupnost in to je predvsem v prvi vrsti sočutje. In vse te 3 vrednote rastejo v naši skupnosti. Ernest Saksida se je rodil tukaj, je tukaj odraščal in vrednote ponotraniš, ko odraščaš. In te vrednote je nesel v svet. Je nesel tja, kjer so bili ljudje najbolj potrebni dejanj, ki izhajajo iz teh vrednot. To je vredno ceniti, vredno je poudarjati, se spomniti, kajti s tem se spomnimo, da smo ljudje na eni zemlji in da tvorimo eno skupnost, da moramo biti solidarni, pomagati, zlasti tistim, ki so najšibkejši in danes smo slišali, najšibkejši so prav otroci. In Ernest Saksida je bil voden od sočutja, ni pomagal svojim, našim otrokom, pomagal je otrokom v Braziliji, prav zato, ker vsi otroci so naši. Naj nas tudi v prihodnost, ki je negotova, ki je prežeta z zaskrbljenostmi in stiskami, vodi ta močna vrednota in ta pridobitev naše civilizacije, to je sočutje. Želim vam lepo nedeljo. Hvala. No in zaključili bomo s filmom, ki ga je predstavil Ivo. Tudi jaz to obljubljam, da film, ki je bil posnet približno pol leta pred smrtjo gospoda Ernesta, bo neki dan tudi predstavljen v tej cerkvi. Bo. Prosim, Ivo. Nocoj je z nami gospod Ernest Saksida, ki ima rojstni dan prav danes, ko to oddajo snemamo. Gospod Ernest, naše čestitke. Sprejmete naše čestitke? Hvala, lepa hvala. Veste, da to je važno za me. Prvič, ki praznuje moj rojstni dan v naši domovini. Prvič. Tam tisti časih smo bili mičkeni, nismo niti vedeli, da smo imeli rojstni dan. In potem mi misijon, kjer delam, vsakrat je velika slovesnost. Pa nikoli sem praznoval tukaj v domovini. Tako da za me to je izvrstno posebno, da lahko govorim našim ljudem, Slovencem, ki so tu v Dornberku, moja zemlja, ki sem se rodil jaz. Zato sem prav zadovoljen, da se to pove. Da bo vedeli, kdo je ta človek, ki ima danes 82 let. To je važno, da nismo mladi. Ker sem misionar in sem med misijoni že več kot 40 let, se pravi boljši 65 let, ker sem šel v misijon, ko sem imel 15 let. 15-letnik, torej vse se je spremenilo v mojem življenju in tudi, kako opazite, tudi naš jezik, naš materinski jezik je skoraj izginil, ki ga nisem pravzaprav govoril samo 8 let, 9 let. Potem sem šel v zavode po Italiji, nazadnje sem šel v Ameriko, Brazilijo, in tam se govori brazilijansko, portugalski jezik. In tam nisem nikoli srečal nobenega Slovenca. Kaj se je zgodilo, to je neverjetno. Govorite o revščini, kaj pomeni, da so ti ljudje zaznamovani s to revščino? Je samo revščina? Ali v teh krajih, kjer ste vi bili, sama revščina? V teh krajih, kar bolj žali tiste revne ljudi, kjer so bogati tudi. Oni so okoli
tistega mesta, ki ni prostor v mestu za njih, za imeti svojih, samo barake so okoli mesta. In kar je bolj težko bilo zame in za njih, ki so videli vedno bogate ljudi, lepe hiše, so hodili po mestu, potem so se vrnili v svojih barakah in mesto nikoli jim je kaj dalo, nikoli pomagalo, pa grdo so jo gledali, ne. Tako da je bila tista velika razlika med tistimi bogatimi in revnimi, to je strašno. To boli reveža. Kako jaz govorim zdaj, revnim so zadovoljni, da govorimo od njih. Pa če je kakšen bogat, ki nima srca, to ga motlja. V vseh teh letih, ko ste živeli z njimi, napredujejo kaj, se ta revščina zmanjšuje, si lahko kaj pomagajo ti ljudje? Oni si pomagajo, če jih pomagamo. Če jim damo šolo, da imamo velike šole, ker jih je tisoče in tisoče. Pravzaprav otrokov takih je več kot 30 000. In so družine potem. Oni napredujejo, če se učijo, če imajo knjigo, če je šola, če imajo obleko, snažno obleko, če imajo za kaj jesti, če družina lahko počivajo doma, pa vse to pomanjka. Zato narediti misijon je kako začeti vse. Od začetka. Se združijo, so bolani, večkrat je potreba, da so snažni, da se umijo, da se lepše oblečejo, da ne spijo več po tleh. To gre počasi. Zato jaz nisem imel nič dati, niti kruha. Sem začel takoj iskati dobrotnike. Tukaj z vami govorim morda zadnjič, ker smo tako daleč in ta daljava je neverjetno velika. Je dolga, ja. Ja, prav se ne spomnim, nima več tako priliko, da bi šel po tistem morju, sem bil. Povejte, kako vam je oče tisto, ko ste šli od doma 11-leten, kako vam je to povedal? Ja, to je tegavno. Spomni se, da si punc, da nisi bož. Spomni, da si otrok, spomni se, da si Slovenec. Te besede danes jih spomnim, ki so mi bili ganjen. Tiste čase, ko smo bili pod fašizmom, tiste besede so tako odmevale v mojem srcu. In z mano vedno nosi slovensko veselje in slovenski narod in slovensko, kar je bilo moj lepšega v življenju. Očeta, mater in vse Slovence. Zame je bil zadnji Slovenec. Vsi ste bili Slovenci, ker smo imeli isto izviro in smo imeli prva leta skupaj. To je bilo tako. Smo bili otroci, se igrali kakor otroci in tudi smo bežali in smo bili tepli kako otroci. Pa smo molili in tudi ljubili kakor Slovenci. Tam psi mističke po zraku letajo, te ptiči po zraku letajo, ampak ima svoj dom. Jaz ga pa nimam doma več, jaz ga pa nimam doma več, jaz ga pa nimam doma, vsi drugi imajo svoj dom. V Bogu tudi Boga, ker on je ljubezen, jaz sem imel dušo in vzgojo, slovensko ljubezen. Tako da vas pozdravim, za vas bom molil, celo živali, vse ima svoj dom. Jaz, kakor človek, ga nimam, ker sem ga podaril Bogu, ne eni družini, ampak Bogu in državi
v misijonu tukaj v Braziliji. Je pa samo potreba imeti eno slovensko srce, slovenska usta, da se te stvari povejo. Se a palavra ensinar